Dober dan. Ja, tradicionalno praznike povezujemo z veseljem. Za veliko večina ne, so decembrski dnevi najlepši del leta. Ampak za marsikoga pa predstavljajo celo najtežjega. Ljudje ne se soočajo z žalovanjem za ljudmi, ko so jim bili blizu, osamljenostjo, finančnim primankljajem. Torej, o tej temi bova danes pregovorili z mojo gostjo. To je doktorica znanosti na področju zakonske in družinske terapije in mednarodno certificirana integrativna psihoterapevtka, gospa Anja Kozina. Dobar dan. Ja, ne, to je tema v bistvu težka, ne, za ta decembrski čas, ko navadno pričakujemo, ne, da bi bilo veselje. Kaj je zdaj s tem pričakovanjem in veseljem? Ja, lahko bi rekla, da je tema težka, tako kot so te občutki težki. Občutki, ki se ponavadi prikradejo v tem prazničnem dnev, v teh prazničnih dneh, so velikrat prežeti na eni strani z veseljem, s pričakovanji, z zanimanjem, kaj bo, na drugi strani pa lahko tudi z nekim obžalovanjem, česa vse nismo dosegli, kaj nas še vse čaka, mogoče s strahom, občutkom osamljenosti, različne stvari. Ampak ravno ta občutek neosamljenosti je najbolj prisoten, ne? Zakaj? Ker so sami? Ja, več je lahko razlogov. Lahko eden od razlogov je, ker so resnično sami. Mogoče so v tem letu zgubili ljubljeno osebo, so se razšli v partnerskem odnosu, imajo manjšo socialno mrežo, res nimajo nekih prijateljev in tako dalje. Na drugi strani pa se mi zdi, da je to čas, kjer je mogoče celo mečkam pretirano poudarjeno, kako naj bi se počutil, kaj naj bi doživljal, a ne, to je čas nekak veselja, polno nekih lučk, dobrot, celo neka pričakovanja, da bo hiša pospravljena, kako se bomo oblekli, kaj bomo spekli. A ne. Skoraj da stres. Ja, tako. Ne, v bistvu lahko za marsikoga to predstavlja. Ja. Pa če ste omenili tole osamljenost, bojda je ravno tisti del pred Silvestrovim, naprimer, ne, ko je ognjemet, ko so vsi veseli, kot sov na rano, ne? Ja, to se mi zdi, a ne, vsi ti ognjemeti, smeh, objemi, so neki izrazi veselja, hrepenenja, sreče. In če se nekdo v tistem trenutku ne počuti tako, lahko pritisne na neke rane, a ne, tako kot sva rekli, osamljenosti, in je stresno, je težko. Res, kaj pa, naprimer, ne, ko so prej omenili sama pričakovanja, ne, pravijo, da pa ne bi bili, ne, za praznike skupaj, družina, zdaj pa vidimo, da se dogaja pri določenih seveda, da izkoristijo delovno aktivne družine ta čas med božičnimi in novim letom za dopust in gredo v tujino. Ne? Kaj pa, kako pa se tukaj potem to sovpada spet pričakovanje, ne, družine in na drugi strani drugačnega razmišljanja. Ja, tako. Mislim, da se bojo pričakovanja starejših, staršev, družine, mlajših vedno razlikovala. Vedno so se. Mogoče je malo utopično pričakovati, da bojo mladi vedno ustregali tem pričakovanjem staršem. Se mi zdi, da na nek način to pričakovanje biti skupaj za praznike, moramo biti skupaj, se mi zdi, da je lahko res en velik pritisk. Bolj se mi zdi smiselno, da se lahko ustavimo, pogledamo, kaj si mi takrat želimo. Ljudje si želijo, ne vem, počitka, mogoče oddiha v tujini, ne pa to, kaj moram. Ne? Ta beseda se mi zdi, da je prepogosto prisotna in da potem spregledamo sebe in neke svoje potrebe in želje. Ja, ker sledimo tradiciji, ne? V bistvu in prav bi naj bilo, ne? Da gre v bistvu to, kar smo imeli, ne, še naprej. Ja, ampak nekdo pa nam ruši, ne? Tako, lahko gledamo tudi z tega vidika, ne. Tradicija je vsekakor pomembna, ampak se mi zdi, da nek stik z domačimi in z bližnjimi lahko ohranjamo tudi v vsakodnevnem življenju, v malih stvareh. In mislim, da če bojo starši vzgajali otroke in da bo to neka navada, ki izkušnja, ki bo za otroka in kasneje najstnike in mlade odrasle, lepa, prijetna, kjer bojo, ne vem, za praznike družine preživljali skupaj v enem pristnem kontaktu drug z drugim, v eni pristni naklonjenosti, mislim, da tudi mladi ne bojo imeli, bojo z veseljem preživeli ta čas v krogu družine, ker jim bo to nekako domače privzgojeno, tudi njim prijetno in lepo. Eno pa je, ne, da je v bistvu to čas tudi čas reševanja konfliktov, če so, ne? Ali pa ravno obratno, koliko krat se zgodi, ne, da pa se praznična družinska srečanja
izjalovijo, ne? Tako. Zakaj pride do tega? Ja, tako kot sva zdaj govorili, ta pričakovanja moramo preživeti skupaj. In mogoče se družina, družinski člani celo leto ne srečajo, nimajo nekih odprtih, iskrenih odnosov, potem pa zaradi teh pričakovanj nekako se tiste par dni, božični večer, novo leto, nekako na silo preživijo skupaj ali pa iz tradicije ali pa ker je tako treba, ker se tako spodobi. In velikrat se takrat zbudijo v nas neke ponovne doživljanja, občutki, mogoče tudi neki vzorci. Ja, vzorci. Ne vem, sama vem, da včasih pred časom, že ko je mama prišla na obisk, sem želela pospraviti stanovanje, da bo vse lepo, ker je njej to pomenilo. Ne? Aha. Ja, pa kaj si bodo mislili? Pa kaj si bodo mislili, pa želela sem ustrešti in ugajati. In, velikrat se zgodi, da delamo stvari za druge, ker drugi pričakujejo od nas ali pa sami do sebe potem privzgojimo neka pričakovanja. Ali ste potem vi to na osebnem nivoju razrešili in kako? Torej, če pač strmimo k popolnosti, namreč to je, spet ena tema, ki bi si zaslužila celo oddajo, ne? Tako, ja. Nekatere stvari seveda sem razrešila, vedno pa je kaj še za razrešita, ne? Se mi zdi, da se celo življenje učimo in se mi zdi pomembno, da si vedno znova odpiramo prostor za raziskovanje. Kje smo, kaj doživljamo, kako sebe vidimo v nekem obdobju kot mama, psihoterapevtka in še druge vloge. In je se mi zdi zelo pomembno, da ja, to raziskovanje sebe, kje smo, kaj želimo, kaj so naše potrebe. No, o tem dosti govorimo ja, tudi v naših oddajah, ampak najina tema danes je bolj osamljenost, ne, ki pa ima tisoč obrazov. Ne? Ja, lahko bi rekli, da ima tisoč obrazov. Ne? Ljudje osamljenost različno doživljajo in tudi na različne načine jo kažejo. Ne? Včasih vidimo, tako kot sem rekla, spoh ti božični prazniki, polna miza, darila, veliko enih zunanih stvari, ki na vides prikazujejo eno, bom rekla, ja, popolno podobo, tudi neko podobo, ki nam jo mediji prodajajo. Ampak velikrat pa ni tako. Velikrat se pa v bistvu nekako lahko tudi med domačimi, v krogu domačih, počutimo osamljene, neslišane, spregledane. To ne pomeni, da je osamljen človek tisti, ki je sam, ne? Še zdaleč, ne? Ne, sigurno. Ne? Tako kot sem rekla, lahko smo v krogu množice ljudi, prijateljev, pa ali zaradi nekih svojih lastnih stisk, zaradi nekega svojega doživljanja, mogoče težav čist na drugih področjih, se počutimo v tistem trenutku, da ni noben zares ob nas, čist na eni čustveni ravni. Ne? Vi skozi svojo prakso dela, kaj ugotavljate? Ali moški povedo, izrazijo stisko ali so bolj ženske tiste, ki načeloma povedo, da so pač s kakšno težavo se srečujejo. Tudi tukaj je depresija, ne, tesnoba. Ja, tako, sigurno se mi zdi, da vseeno so ženske tiste, ki lažje govorijo, ne? Ampak tukaj je ta tema moški, ženske, kako funkcionirajo moški, ženski možgani je spet ena velika tema. Mogoče, kar mi pade ta trenutek na misel je, ko večkrat slišimo že starša, ko svojemu ne vem, sinčku reče, ko je, ne vem, ko pade, ko je razžalosten, ko ga kaj prizadane, pa mu reče starš, ah, ne jokaj, se si fant, ali pa nič ni hudga, ne bodi cmera. Ne? In te neki stavki, neka sporočila, ki jih mogoče otroček, fantek že tako zgodaj sprejema, mi rečemo, da jih ponotranja. Ne? In lahko kasneje, tudi kot odrasli moški, ima to na nek način vpliv, kako bo pokazal svojo ranljivost, kako bo pokazal, če je v stiski, mogoče ga bo zaradi takih stvari sram, se bo težko samo razkril, se ne bo počutil dovolj vrednega, dovolj dobrega. Zanimiv mi je namreč bil podatek, zato smo se tudi odločili, ne, da izpostavimo to temo, da ravno med prazniki, med božičnimi in potem do Silvestra, celo največ klicev prejmejo na SOS telefon, torej klicev stiski. Pomeni, da ravno takrat povečajo število pač ljudi na telefonu. To so v bistvu potem podatke, nad katerimi se v bistvu kar zamisliš. Ne? Kaj morajo narediti, že mogoče zdaj, dva dni pred Božičem je dejansko, ne? Da pa mogoče si ublažijo to stisko, če bodo sami. Govoriva zdaj o sami, če so sami. Ja.
Mogoče prvo, ne, to je res en čas, ne, leto se zaključuje, prihajamo v novo leto, ko ljudje pogledajo, kaj se je preteklo leto dogajalo, kaj jim je uspelo narediti, nad čim so mogoče tudi razočarani, ne, tako mečkan refleksija leta in mogoče tudi zaradi tega je več klicev in zaradi tega vzdušja, ki naj bi bilo na zunaj, ljudje pa se velikrat res ne počutijo tako. In ste rekla, kaj bi bilo narediti, ne? Sej revije, oddaje so polno nekih receptov. Tudi k meni, ko pridejo včasih v proces psihoterapije, sprašujejo, kaj naj naredim. Ne? Jaz jim že v začetku povem, da ne dam na sveta, da lahko bi imela jaz identično situacijo kot vi, pa ne bi iste stvari delovale za mene. Tako da se mi zdi bolj pomembno, a je to psihoterapevta, posameznik sam ali na kakšen drug način, da posameznik raziskuje, kaj je tisto, kar za njega deluje, kaj njemu pomaga, kaj so njegovi tisti močni, pozitivni viri. Če zna najdit, ne? Kot ste rekli, polno je revij in pa če oddaj na to temo, ko si pa enkrat v situaciji, ne? Pa ni tako enostavno. Dejansko vidiš, prebereš že, težko pa je udejanjiti, ne? Ja, pa si sam. Tako in tudi vsi ti recepti, bom rekla, navodila na sveti delujejo tako, bom rekla, nekako kratkoročno, na neki tej površinski ravni, ne vem, neko vedenje spreminjamo. Pogosto pa, da pridemo do nekih občutkov osamljenosti, zapuščenosti, so pa to občutki, ki so se zelo zgodaj razvijali v nas, ki smo jih vzpostavili, lahko že v zelo zgodnih odnosih in zelo zgodnimi izkušnjami. In to niso stvari, se ne počutimo osamljeni, pa nas ni strah ali pa neki te občutki kar brez veze. A ne? Ali gre kdaj tudi za sram in pa zavist? Ja, sigurno sta tudi sram in zavist prisotna lahko. To sta pač dva občutka, ki se zbudijo v ljudeh ali ne vem, v primerih, mogoče prav v zvezi s temi pričakovanji. Ja. Ne? Ljudje pričakujejo, kakšna darila je potrebno dati, kako se je potrebno obleči. Če si nekdo tega ne more omogočiti, ne more zagotoviti svojim bližnjim nekih stvari, se velikrat v ljudeh pojav in sram in zavist in podobno. Ravno spoh, ne, potem v tem času, ko zdaj govorimo. V drugače pa v bistvu mogoče res ne bi pomislila, ne, če ne bi prebrala, da tukaj so ti primeri, ko se v bistvu starša ločita in je potem, pa govorimo o mladih ljudeh, ne, in potem je otrok eno leto pri enemu staršu, drugo leto pri drugemu in tisti en se v tistem času počuti osamljen, ne, ko zdaj pa je pač nima družine, ne. Mogoče, če gre k svojim staršem, ja, prebrala sem, nekateri nimajo te možnosti oziroma so skregani, ne, na forumih, to so zelo dobri primeri, ker so iz prakse, ne. Ja, tako se mi zdi, a ne, odrasel je vseeno odrasel in zna poskrbeti zase. Tukaj jaz bolj vidim otroka, ne, in se mi zdi zelo pomembno, kaj to pomeni za otroka. Enkrat je pri nekomu drugem. Ne. In če se te stvari skomunicirane na nek konstruktiven način med staršema, čeprav nista več v partnerskem odnosu, da sta pomerjena s tem načinom, da sta to nekako z otrokom skomunicirala, je lahko to nekaj čist normalnega za otroka in to otrok sprejme. Mogoče še celo bolje, kot če bi bila ona dva skupaj na praznični večer in se potem v nekem nasilnem vzdušju in konfliktnem, a ne bi otrok ta večer doživljal. Na drugi strani pa ja, seveda, če pa se med sabo, a ne, podajajo otroke, manipulirajo starši na ta način, pride pa velik stisk za vse, a ne, predvsem pa za otroka. Pa če zdaj greva v čisto, ne, drugo starostno obdobje, starostniki, sploh pa v domovih za upokojence. Dejansko je veliko ljudi samih. Ja, tako. Ne, pač tam pa je sploh druga situacija. Ne. Če si doma zdrav, lahko greš na pač kakšno imeli smo božični vojnika, ne, pač bi se lahko odpeljal karkoli. Če pa si res takole odvisen od prevoza, sam bolezni, pa pa verjamem, ne, da je ta stiska toliko mnogo hujša, ne? Ja, tako. Ja, res. Mislim, tudi iz svojega dela vidim, da občutek osamljenosti je zelo pogost. Tako pri mladih, kot tudi pri starejših, no. In na drugi strani se mi zdi pa vseeno pomembno poudariti, da je to en normalen občutek, ki se čisto vsak človek kdaj sreča z njim.
in da sploh v takem vzdušju, kjer se naj bi se družina srečevala, kjer je polno nekih pričakovanj, se pogosto pojavi v nas en tak občutek. No in ravno potem mogoče ti, ki imajo pričakovanja, vzbujajo slabo vest nekomu drugemu, ne? Lahko. Konkretno, pač, če govorimo, da mora biti družina skupaj, koliko ljudi pa dejansko ni zaradi dela. Tukaj govorimo tudi, ne vem, o varnostnih službah, tukaj govorimo o medicinskem delu, gostinstvu, ne? Se dejansko, kjer ne morejo preživeti časa skupaj, ne? Sigurno, ja. In pač je tukaj potem potrebno spet delo na posamezniku, ne? Da že tako nekomu pač je vzel to v zakupa, ne? Da ni vse tako, kot pa je spet po pričakovanjih. Ne? Ampak nekdo je pa zapisal, da je samota prostovoljna, da vsakdo potrebuje trenutke samote in da lahko to vzamemo kot nabiranje sil, refleksijo o sami sebi. Ne? Sigurno, ne? Samota, zdaj, a je prostovoljna ali ne, tako kot ste omenila, ja. Ne? Nekdo, ki je starejši, mogoče mu je partner že umrl, so lahko situacije življenjske ali pa sta šla dva partnerja na razna, ne? Kjer so konkretne situacije, kjer je sam človeka. Ne? Na drugi strani se pa strinjam, ne? Samota, da ima človek čas zase, prostor zase, to je ja nekaj najpomembnejšega, se pravi to, kot sva rekle, nekak, da lahko raziskuje, kje je on, kaj želi, nekak, da poskrbi zase. Ja, ker si sam v tem dejansko potem, ne? In če nekdo nekoga drugega ni, moramo očitno znati poskrbeti zase. Ja. In se soočiti potem takem z občutkom, ki ga opisujete. Ne? Tako. A se da to lahko tudi kako naučiti? Obstajajo kakšne tehnike, ki jih izvajate? Tako se mi zdi, ne, en pomemben osamljenost in podobni občutki so samo občutki. Velikrat govorimo o tem, ah, to so negativni občutki. Tako se mi zdi, jaz tako nerada govorim o negativnih občutkih, ampak o prijetnih pa neprijetnih občutkih. In tudi neprijetni občutki, kot so strah, žalost, jeza, osamljenost, so tam z namenom. Imajo zadej nek pomen, namen. Se mi zdi, da prevečkrat želimo te neke neprijetne občutke potlačiti, niso nekako zaželjeni. Ampak ostanejo, ne naredimo nič, če potlačimo, če si nadanemo nek lažni self, neko masko in se veselimo takrat, ko tega ne čutimo. A ne? Tako da se mi zdi zelo pomemben ta pristen stik s sabo, ne glede na to, kaj je, kaj doživljamo, da smo s tem, kar pač je. No pa že prej ste omenili otroke, ne? Pa tole odraščanje, če samo grem na angleškega analitika, ki je zapisal, ne, da je ena najpomembnejših človekovih pridobitev, torej njen razvoj je odvisen od občutka varnosti in miru, ki ga ima otrok, ko se zna že sam zamotiti v prisotnosti staršev. Ali tukaj, če bi, na primer, ali to izvira lahko tukaj, od otroštva, ko so starši ves čas bili ob otroku, tudi ko se je s kockami igral, ali ne povezujemo teh občutkov? Ja, sigurno. A so povezani? Kot sem že prej rekla, ja, vse izkušnje, ki jih imamo, sploh v zgodnem otroštvu, so zelo pomembne in ena močna predispozicija za to, kako se bomo mi naprej razvijali. A ne? Tako kot ste rekla, če bomo otroku vedno znova mi dajali igrače, ga mi animirali, je to lahko zelo intruzivno. A ne? In na drugi strani mu ne bomo omogočili prostora, kjer bo lahko sam raziskoval, kaj mu paše, kaj mu ne, mogoče tudi občutil v nekem trenutku dolg čas. Aha, veste, kaj sem se spomnila primera, ne, ko je kolegica ves čas ob otroku, tudi v peskovniku, in pač reče, da konstruktivno preživlja čas z njim, ne pa, da počne druge stvari, ne? Ampak konkretno, očitno bi lahko vi kot strokovnjakinja na tem področju lahko videli napako. Naj bo otrok sam. Dela je delo, ki ga imaš, je ni potrebno sedeti ali kako, če prav razumem. Ja, tukaj je težko govoriti o napakah. A ne? Se mi zdi, da en čist, taka bom rekla, zdrava kmečka pamet. Ja. Nobena stvar, če je pretirana, ni preveč dobra. Ne? Tako da neko ravnovesje med tem seveda pomembna pozornost in aktivno preživeti čas z otrokom se mi zdi zelo pomembno. Na drugi strani pa tudi zgled, da si znamo kot starši vzeti čas za sebe, poskrbeti za sebe, ker je to tudi pomemben zgled in mi smo največji model za učenje za našega otroka. Ne? Kako poskrbeti zase. Ko se vi srečujete pri vašem delu, torej s točno to problematiko, ne? Kaj dejansko se naredi,
kako dolgo trajajo ti procesi, da v bistvu greš čez ta občutek? Mogoče se pojavi samo za čez praznike, lahko pa ostane tudi v naslednjih mesecih, ne? Ja, spet ni enega odgovora, ne? Različni ljudje se s tem občutkom različno srečujejo, različno vpliva na njih, so različne intenzitete. Vedno pa gre za raziskovanje. Tudi če se pojavi samo med prazniki, je fajn pogledati, kaj je takrat, kaj ga takrat vznemiri, zakaj prav takrat, kaj mu sproži te občutke, kaj je za njega pomembno. Velikrat pa je povezano to tudi z drugimi področji, mogoče z osebnimi odnosi, z nekimi drugimi izkušnjami. Zdaj razmišljam, ne, o teh starejših, seveda, ki so zdravi, pa so mogoče izgubili partnerja, pa so že 15-20 let sami, ne, tam mladi mogoče, ne, preživljajo ene praznike pri drugih, ne. Oni bi znali tudi veliko povedati o tem, ne, kako dejansko so se soočili z notranjimi bitkami, ne? Da so takole v bistvu sami in da gredo vsa leta čez dejansko to, ne? Mogoče ne zaznajo več. Zanimiva tema bi bila, ne? Ja, tako. Ampak tako kot sva rekli, lahko je nekdo sam, pa ni osamljen. Se ne počuti osamljenega. A, to ste pa lepo rekli, ja? Če zna biti sam. Tako. Kako pravijo, nekdo je rekel, če ne znaš biti sam sabo, kako bo še nekdo drug potem zadovoljen ob tebi, ja. Ne? Drugače pa, ne, če govoriva o tej temi, kaj še vi svetujete vašim v bistvu tako strankam ali pa ko pišete članke, kaj še tisto pomembno, kar nisva izpostavili, pa bi bilo dobro? Ja, mogoče to, kot sva zdaj že večkrat omenile in poudarjale, kako se mi zdi pomemben ta stik z nekimi občutki, ki jih imamo v sebi, pa ne glede na to, a so to prijetni občutki ali pa neprijetni. Ne? Vsak občutek ne traja večno. Tako kot nismo veseli, če se nekaj zgodi, smo lahko veseli eno uro, dva dni, en teden, ampak mine, če si to dovolimo. Tako je tudi z neprijetnimi občutki. Če si nekako dovolimo, te občutke izvenijo v enem takem spontanem procesu. Če pa vedno znova tlačimo, pometamo pod preprogo, če tako rečeva, se pa naberajo in kopičijo v nas. Ampak, če ste pa slučajno sami, če boste osamljeni za čez praznike, pa seveda lahko pokličete tudi na Kozmiko. Naše svetovalce znajo zelo dobro svetovati tudi na različnih področjih, pa se lahko pogovorite tudi z njimi. Sicer pa marsikdaj se tudi lahko kaj boljše razume, ne, skozi astrološko karto, ki jo lahko naročite skozi celo leto, zato da vidite, zakaj se vam konkretno dogajajo določene stvari, tako da lahko pokličete, tudi naročite, torej, svoj letni osebni astrološki horoskop. Ja, to so potem, ne, tako drugi deli področja, ne, ki verjetno ne delujete vi na njih, ampak, ne, je toliko pristopov dejansko, ne, do stvari. To je prav, da v oddajah spoznavamo različne pristope, ne, od dejansko teh strokovnih, na katerih vi delujete, pa potem astrološke, tudi numerološko, ne, potem pa se najde vsak posameznik, kaj je za koga. Ne. Ja, tako, to se mi zdi res pomembno, da vsak poišče in najde za sebe, kaj njemu pomeni in kaj za njega deluje. Sicer pa se vam zahvaljujem torej za ta pogovor. Upam, no, da sva vsaj komu pomagali s tem drobčkenim nasvetom, ne, čeprav je pa res, kot ste omenili, ne, da je toliko dejansko, ne, teh posameznih situacij, da je težko kar tako nasplošno govoriti, ne, če pa dejansko nismo izpostavili konkretno. Nekje je še bilo zapisano, nihče ni tako bogat, da ne bi koga potreboval in nihče tako reven, da ne bi bil nekomu potrebena. Ne? In s tem v bistvu se tudi poslavljamo v tem delu oddaje od vas. Sicer pa jutri, spoštovani gledalke in gledalci, bomo govorili o ezoteričnem pomenu Božiča. Tako da vabljeni, da ostanete v naši družbi, sicer pa zdaj vas predajam tudi drugemu delu oddaje. Pa lep pozdrav! Dobro, dobro jutro, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Še čisto malo pa je novo leto tukaj. Moje ime je Lili in danes bomo pogovarjali o tem, kako kar najbolje izkoristiti tele zdaj pa resnično že zadnje dneve leta 2016 in kdaj bodo najbolj ugodni meseci, tako za posel, kot za ljubezen, kot za počutje, kot za nove začetke, za učenje in še marsikaj v letu 2017. Če imate kakršnokoli vprašanje o letu, ki prihaja, če vas firma smatra v kakšno numerološko leto, stopate sami, 09 0636
ministri, številka studija, nekateri me dobite in bomo to razvozljali. Zato, da zračunam, v kakšno obdobje stopate, potrebujem samo vaš rojstni datum, torej ure rojstva ne potrebujem, tako kot astrologi. Velika prednost. Torej, nič 9 nič 6 3 6 3, številka studija, bom vesela vaših klicev, vaših vprašanj, se veste, da rada poklepetam. Vsi gremo v leto novih začetkov, vsi gremo v leto drugačne, nam še nepoznane energije. To ne pomeni, da bodo vesolci padali z neba, to pomeni, da vsak izmed nas, kot posameznik, se bo soočil s stvarmi, ki jih do sedaj še ni poznal. Kar ne pomeni, da se bomo soočali z vesoljem ali človeštvo nujno novimi zadevami. Na osebnostni ravni bodo to občutki, bodo to odločitve, ki bodo prinašale nam napredek, korak naprej in učenje. Zelo pozorni pa moramo biti, da ohranjamo svoje lastno integriteto, torej svojo lastno smer, bomo temu rekli. Življenje bo od nas pričakovalo, da smo samostojni, da točno vemo, kaj bi radi in da tudi vemo, kdo smo. Torej tudi same izkušnje naslednjega leta nam bodo to potrjevale ali vsaj odsevale. Torej lahko se zgodi, da se vam bodo dogajale stvari, ki se vam zdijo zelo ohoho, s kje pa se je to vzelo. To pomeni preprosto, da vam življenje želi pokazati, da mora biti določene odločitve, določene izbire, določene dejanja, ne podpirajo tega, kar vi ste. Letošnje leto pa ravno obratno, vemo, da smo bili v karmičnem letu, vemo, da smo zelo podoživljali preteklost, vemo, da smo se težje premaknili naprej, vemo, da so se stvari nekako blokirale, zavirale in zadnji dnevi meseca decembra naj bodo predvsem namenjeni našemu lastnemu zdravljenju, torej sprejemanju tistih plati nas, ki nam niso najbolj všeč, pa ne zato, da bi vrgli puško v koruzo, ampak ravno obratno. Ko sprejmemo sebe, ko prepoznamo, da imamo ali neko težavo ali da nam nekaj ni všeč, preprosto povemo, da to želimo spremeniti. Tudi ko govorimo, če govorimo o zelo ekstremnem primeru odvisnosti, dokler si ne priznamo, da smo odvisni, dokler si ne priznamo, da imamo nek problem, se s tem ne bomo ubadali, ker si bomo zatiskali oči. Torej, izkoristite zadnje dneve tega leta, ko vas sama energija še vedno podpira v temu, da stvari zaključujete in da odidete stran, ravno za vse tiste stvari, ki so ali pa niso povezane. Bomo nadaljevali, dober dan. Dober dan, Maja, pri telefonu. Dober dan, Maja. Mene pa zanima za naslednje leto, če mi lahko poveste na splošno, kaj me čaka. Seveda. Rojstni datum bi prosila? 5.9.89. Naj kakšno področje še posebej zanima? V bistvu lahko pogledate za posel, ja, malo bolj podrobno. Okay. Leto ste... kar po televiziji gledala, če lahko. Seveda, gospa Maja, bom počakala sekundico, hvala, da prijete do sprejemnika. Hvala za vaš klic in lep dan. Enako. Hvala, svidenje. Takole bomo počakali. Takole, gospa Maja, leto ste bili v osebnem letu 5. Veliko sprememb, nihanja, stvari niso bile ravno počasne, bova rekle, ampak tistega pravega korenitega premika naprej pa še ni bilo. To se vam obeta naslednje leto, pa še vedno ne bo tisti resnično življenjski korak naprej. To vas čaka kasneje v letu 2020. V naslednjem letu pa greste v osebno leto 6. Zelo pomembno je, da počnete stvari iz sebe, da poslušate tisto, kar vas srček govori. Kar je v poslu včasih težko. Torej, ko govoriva zdaj o poslovni plati življenja, je naslednje leto absolutno obdobje, ko prisluhnite sebi in ko počnite tiste stvari, ki so do vas ljubeče. Se pravi, če ste v nekem odnosu, tudi privat, če ste v prijateljskem odnosu, ki do vas ni ljubeč, je čas, da greste stran. In to bo občutno lažje v naslednjem letu, kajte samo leto pod vplivom števila 1, zaradi seštevka 2017, vam bo pomagalo pri novih stvarih. Ko govoriva o poslu, definitivno nova služba, novi projekti, nove zamisli, predvsem tiste, ki vas osebno osrečujejo, zato ker ste v šestki. Število 6 simbolizira tudi zelo plodno obdobje, torej veliko bo idej, veliko bo možnosti, veliko bo potencijala, ki se bo ali pa ne razvil potem v nadaljnjih 2 letih. Vaša naloga je, da ste čim bolj odprti, vaša naloga je, da ste čim bolj, bomo rekli, postolovski, da čim več novih stvari pričenjate, da čim bolj raziskujete, kaj je tisto, v čemer ste vi dobri. Mesec februar in mesec november boste za vaju dva zelo, zelo srečna meseca, v katerih boste imeli tako nove ideje, kot tudi dovolj zagona za to, da boste te ideje pričela uresničevati. Ko govorimo pa o samih začetkih, ko bo sama energija vašega osebnega leta, osebnega meseca in leta 2017 v skladu s številom 1, je pa to april. Edini problem pri aprilu bi lahko bil, da se bodo oglasili strahovi iz preteklosti, torej kakršenkoli občutek, da niste dovolj karkoli.
učeni, sposobni, stari, visoki, težki, karkoli je tisto, kar je niste dovolj, se lahko v mesecu aprilu znova obudi. Vaša naloga pa je, ker ste v osebnem letu 6, da preko ljubezni do sebe te stvari premagate in se rečete, mogoče sem včasih bila res taka ali pa ne. Zdaj nisem. Torej, lepo leto se vam obeta, ko govorimo o novih začetkih, o plodni energiji, o ustvarjanju, vse tiste stvari, kjer se mogoče počutila negotova letos, ki se nikakor niso mogla ukoreniniti, nikakor niso mogla stabilizirati, nikakor niso postale dovolj trdne. Te stvari se bodo umirile, občutek pa imam, da vas čaka obilo novega, ne samo na poslovnem področju. Število 6 simbolizira tudi ljubezen, romantično ljubezen, tako da to ste bi posebej prehitro ušla, če ste samski, potem je velika verjetnost, da bo tisti ta pravi prišel mimo v naslednjem letu. Hvala lepa za vaš klic in lep dan vam želim še naprej. Dragi gledalci, če tudi vas podobno zanima, kaj vse vam prinaša leta 2017, predvsem, če vas zanima kakšno prav posebno specifično področje, vabljeni 090-9-6363 številka studija, bomo lepo pokrpljali in pogledali vse, kar vas zanima. Torej 090-9-6363 za tiste, ki pa niste dovolj korajžni, da bi poklicali, pa poglejmo, kako lahko svoje vprašanje kar odtipkate. Vaša prihodnost. Prišel je čas, da vzamete usodo v svoje roke. Astrologija. Numerologija. Vedeževanje. Ne veste, kako bi se odločili, katero pot bi izbrali. Boste uspešni. Ljubezen. Denar. Kariera. Sreča. Skupaj ustvarjamo vašo prihodnost. 6116. Odgovori na vsa vaša vprašanja. Pošlite SMS z vašim vprašanjem na 6116. Torej, dragi moji, vsi, ki ste malo bolj zadržani, ne bi radi klicali v studio, ali pa bi radi imeli plonk cegelc. Jaz vedno pravim, da ko govorimo o samosvetovanju, kako zelo priročno je, da imamo odgovore zapisane v mobitelu. Torej, dragi moji, karkoli vas zanima, naj je to z 2017 ali ne, poprašajte naše samosvetovalce. Do konca oddaje, kot veste, vas ponavadi radi potrtljamo in vam prva dva odgovora podarimo, tako je tudi danes. Torej, ključna beseda, ki vam danes prinese prva dva odgovora brezplačno, je denar 2017. Ko govorimo o obilju, stopamo v leto novih začetkov, finančnem in kakršnem kot drugem obilju. Predvsem je prav, da stopimo v svoje bistvo in da se zavedamo, da si zaslužimo. Zato vas danes spodbujamo, da se pozanimate, kaj vas čaka predvsem na finančnem področju v naslednjem letu, kdaj bodo srečni dnevi, kdaj bodo srečna obdobja, če razmišljate o novi poslovni poti. Seveda lahko pokličete, pa bomo pogledali, kateri mesec je najbolj ugoden. Obenem pa vsi tisti, ki ste preveč zadržani, da bi poklicali, niste dovolj korajžni, pa izkoristite našo samosakcijo. Torej, do konca oddaje prejmete prva dva odgovora popolnoma brezplačno, če pošljete svoje vprašanje in pred ali po vprašanju napišete denar 2017. Seveda tudi, če vas zanima ljubezen ali počutje ali karkoli drugega, tudi če vas zanima nekaj, kar se odvija še vedno tukaj in sedaj in ni nujno vezano na leto 2017, absolutno lahko vprašate pred ali po vprašanjem, pa kot rečeno napišite ključno besedo denar 2017. Tako bodo naši samosvetovalci vedeli, da zdaj spremljate našo oddajo in do konca oddaje vam bodo prva dva odgovora podarili. Torej, ne glede na to, kaj vas zanima, kot rečeno, dopišite ključno besedo, tako boste dobili prva dva odgovora brezplačno. Predvsem pa se pogovarjamo o ugodnih mesecih v naslednjem letu in če kar izkoristimo tale trenutek zdaj za denar, mesec julij bo tisti, ko bomo pospešeno delali na lastni vrednosti, ko bomo delali na naših notranjih zapisih, ki določajo našo vrednost. In vi veste, da jaz ne maram izraza vrednost, da vedno rečem lastna dragocenost, kajti vrednost gre lahko v minus, tako kot stanje na bančnem računu. Torej, v mesecu juliju bodo energije podpirale tisti del našega dvogovora, samogovora, ki mogoče nas sabotira. Tega smo se podobno učili tudi letos v mesecu juliju. Torej, do meseca julija imate čas delati na tistih delih sebe, svoje osebnosti, svojega notranjega dvogovora, ki nekako govori, da si nečesa ne zaslužite, niste dovolj dobri, niste dovolj vredni. Torej, pričnite že danes delati z zavedanjem, da ste dragoceni, da ste unikatni in da si zaslužite absolutno vse. Ravno zadnjič sem napisala nekaj, kar je revežu največ, je lahko bogataš v drobtinica. Torej, dvignimo svoje pričakovanje, dvignimo svoje zavedanje. Včasih
Vse je prav, da smo skromni pa da smo hvaležni, ampak včasih nam to na nek način lahko tudi škodi. Torej, odprite se vsemu dobremu za vas. Pa naj gre za obilje časa, za obilje v obliki denarja, za obilje dobrega počutja, veselja, radosti, domišljije, ljubezni, vsega. Odprimo se obilju vsega. In še enkrat ponovimo, mesec julij bo tisti, v katerem bomo lažje spremenili tiste zapise, ki nam mogoče mešajo štrene, pa težje sprejmemo finančno obilje. Ko pa govorimo o ljubezni, se pripravimo na mesec maj. V naslednjem letu bo mesec maj resnično tisti, ko bodo naši srčki malo bolj... Prepevali bomo temu rekli. Torej, v mesecu maju se bodo določene omejitve, o katerih govorimo strani družbe, pričakovanjih družbe, standardih družbe, bom rekla tudi predsodkih družbe, se bodo spreminjali. Torej, v mesecu maju čim bolj odprt svoj srček, čim bolj biti perceptivni drugačnosti, kajti ravno od drugačnosti se lahko naučimo. Dobar dan želim! Dobar dan, gospod Lili. Mene so povezali za... nagradno igro, ne? Aha. Se je vprašala Lili, pa me čaka. Malček vas prekinja, čak te slišala sem samo, kaj me čaka? Ja, v 2017. 17. Pa daj pa pogledat, rojstni datum bi prosila. 10, 11, 6, 10. Aha. A naj kakšno področje... Pa še lahko za tega. Pa še lahko tega prijatelja. Absolutno. 20, ne, jaz sem 10, 11, 60 sem jaz. Dobro. In je pa 27, 10, 63. Uh-huh. Ok. Da, če jaz, če mi poveste, da boljše da to pustim, ker včasih reče jaz, enkrat ja, drugič ne, ne, pa ne vem. A, takole bova rekla. Vi ste bila letos v osebnem letu 6, v letošnjem letu, se pravi, predvsem ste delali na svojem srčku, prijala vam je bližina, tako, kot se zdaj rekla, ali ja, ali ne. Kadarkoli smo v letu 6, vsi odnosi, v katerih smo, tudi prijateljski, tudi v službi, recimo tudi med sosedi, so nekako na preizkušnji, ali ja, ali ne, ali ostati, ali ita, je to to, ali ni to to. Se pravi, vi ste si želeli predvsem vedeti in občutiti, je ali ni, sej, kakorkoli že, samo da človek ve, temu rečemo, ne. Gospod je bil pa v osebnem letu 1, je bil pa v zelo napornem obdobju, ker on je bil v obdobju napredkov kot osebnostno leto, ampak ker samo leto simbolizira zaključke. On si je po eni strani želel iti naprej pa ustvarjati stvari, kar ne pomeni želel iti naprej sam, ne me narobe razumeti. Ampak kadarkoli smo v osebnem letu 1, se predvsem ukvarjamo s seboj in s tistim, kar mi dojemamo kot napredek. Se pravi, ko smo v letu 1, je to običajno tudi lahko začetek nove resne zveze in tako naprej. Ker pa je bilo leto 9, letošnje leto, leto preteklosti, pa je na njega vplivalo v bistvu zelo slabo na način, da določene stvari, ki jih je želel začeti, ki jih je želel inicirati in se počuti on dec, da kar po domače rečeva, zelo veliko teh stvari se je počutil, da so bile hitro blokirane. Zdaj, ko pa gledam njegov rojstni datum, zaradi te sedmice vmes, ki jo imamo v 27. datumu, je velika verjetnost, da je on dojemal sebe kot manj močnega, kot manj sposobnega, zato ker ni dosegal stvari, ki si jih je želel. Pa je pa zdaj odvisno, glede na to, da je rojen on 10. meseca, vi pa 10. v mesecu, določene stvari so vama izjemno, izjemno podobne. Ko govorimo o splošnem življenju, torej oba dva znata razmišljati svojo glavo, oba dva se znata sama odločiti, ampak ker je on rojen v 10. mesecu, je včasih lahko občutek, da reže. A veste, to, ko ste rekel, je ja, pa je ne. Se še sam ne ve. V letošnjem letu je zelo težko to presoditi, ker je ta enka tista, ki hoče naprej, devetka pa tista, ki hoče nazaj. Tako da dejansko, jaz vem, da je to za vas boleče in razumem, da je to za vas naporno, razumem pa, skje to izvira pri njemu in boste videli, da po novem letu se bo energija spremenila. Po novem letu gre pa on v osebno leto 2, ki je leto odnosov, kombiniranja, komuniciranja, povezovanja, sodelovanja. Zdaj, ta energija, nekaj novega, nekaj začeti, nekaj doseči, nekaj pokazati, ki je bila pri njemu prisotna letos, se bo končno umirila in ne bo več imel takega občutka, ne bom rekla poraza, ker se mi zdi premočna beseda, ampak občutek, da ni dosegal to, kar bi lahko. Ker je prisoten tudi perfekcionizem pri njemu. Zapravo, on ve, kaj v sebi lahko naredil, potem je pa zelo
Veste, ker je človek zafrustriran, če ne dosega svojih nekih nivojev. No? Ta energija se bo umirila. Vi greste pa v osebno leto 7. Vi greste pa v obdobje, ko boste lažje razmišljala, ker v letošnje leto je bilo zelo čustveno. Vi ste bila v 6, pa še samo leto 9. Celotna kombinacija je zelo čustvena in tudi vas so se zaradi tega te stvari toliko bolj dotaknile, kot bi se vas sicer. V drugem letu greste pa vi v dejansko zelo, zelo močno leto osebnostne preobrazbe. Torej, greste v leto 7, mi vsi smo v leto 1 zaradi letnice 2017. Ogromno nove samostojnosti se bo znotraj vas rodilo. Se prav sebe boste začeli dojemati kot veliko bolj močno in boste v drugem letu vi tista, ki bo želela iti stran. Zdaj le si samo želite vedeti, ali bo ali ne. Zdaj le tiste, da bi rekla želje, da boste rekla, jaz zdaj grem, jaz imam dovolj, jaz hočem nekaj novega. Ni, vi samo bolj kot ne čutim, da želite vedeti, a je to ta odnos ali ne. Ko govoriva zdaj o tem odnosu, ni nujno, da boste želeli iti stran od njega. Ampak želela boste stran od bolečine, želela boste stran od slabih izkušenj in to velja za vsa področja življenja, ne samo pri partnerstvu. Tudi tako, recimo v službi, v odnosu z drugimi boste opazila v drugem letu, da si boste rekla, ok, jaz to rabim, ne. A sem se to, kar se dogaja, že naučila jaz kot osebnost in če ste se, boste šla stran, ne boste ponavljala vaje, leto se lahko zgodi tudi v drugih odnosih, da se določene stvari ponavljajo vedno znova, določeni izzivi, določeni občutki, v naslednjem letu bo veliko lažje zapreti vrata in iti. Zdaj, če se vrnem pa nazaj na vaju 2. Vi greste v leto, ko boste veliko bolj notranje močna kot letos, veliko lažje boste trezno razmišljala, se pravi, ne bo srček tisti prvi, ki bo vodil, ampak bo bolj kot ne razum. Zato se boste tudi lažje odločala. Pri njemu se bo pa ravno srček aktiviral, ki bo pa letos mogoče malo bolj aktiven. Ne bom rekla razum, ampak on je bolj kot le letos odreagiral na to, kar se je dogajalo. Se pravi, komu nekaj ni bilo prav, je šel. Ko je bilo pa spet v redu, je pa prišel. Se pravi, on je bolj kot ne tudi reagiral na stvari. Ne? Ni izhajal iz sebe, kaj si on želi, ampak je rekel, ok, ni bilo po moje, zdaj bom pa jaz mehal nažaljen otroček, pa bom šel. Pa potem je šel, pa je ugotovil, da ne more brez vas, pa je prišel nazaj. Se pravi, je, tudi ne, govoriva o reakciji. V naslednjem letu, ker gre v leto 2, se bo ustavil toliko, da bo samega sebe vprašal, kaj čuti, kaj želi. In takrat se boste še razploh lahko pogovarjali o temu, ali biti skupaj ali ne. A razumete, ko bo nehal on odreagirati in ko boste tudi vi malo bolj umireni. Ker resnično leto si imata oba dva smolo, on je v zelo naporni kombinaciji, sam kot tak. Vi ste bila pa tudi v kombinaciji, ko so se vas stvari veliko bolj dotakane. Se pravi, on ni šel stran od vas zato, ker bi želel vas zavrniti, ampak preprosto zato, ker sam pri sebi ni bil še sposoben določenih stvari sprocesirati, ki pa niso nujno 100% povezane z vami. A veste, človeku se nabere, pa je, ne vem, zdaj na pamet govorim, pa je v službi to, pa je to, pa juno, pa je tretje in potem počil film tam, kjer je najmanj treba ponavadi. Ponavadi tudi vse smo vsi ljudje taki. V službi nas šef pojezi, pa pridemo domov, pa se pa na, ne vem, na otroka, na partnere znesemo. Se pravi, govorimo o takem obdobju in resnično njemu v branju je bil v težkem obdobju. Kar ne pomeni, da mu je zdaj vse oproščeno, kar pomeni, da počakajte po novem letu, da se energije obrnejo, boste videli, da bo tudi on bolj umirjen. Da ne bo več ko eksplozivno se odzival, da ne bo takoj na prvo žogo bil užaljen, pa surlast, pa mehel otroček, kot smo prej rekli. Vi boste pa vse bolj močna in vse bolj suverena in zaradi tega bo tudi sam pogovor drugačen, ker bo tudi on začutil, da se več ne more hecati. Dokler je on šel pa pršel, je bilo fino. Enkrat, ko boste pa vi rekla, ok, se te bom rada, ampak naslednjič, ko greš čez vrata, bom ključavnico zamenjala, pa ne bo več toliko zelo mamljivo iti. A jeste, kaj mislim? Ker vi dejansko greste v obdobje, ko boste rekla, zdaj imam pa dovolj, tega ne rabim. Tako da... Lili, kaj še lahko vprašam za zdravje? Aha, zdaj letošnje leto, glede na to, da ste bila v 6, vse te stvari, ki so čustveno težke, se običajno seveda poznajo tudi na samem počutju. Z tega vidika zna biti bolje, če pa govoriva zdaj o nečem, da ste naročena na preiskavi, prav o medicini, greste pa v leto 7, ki simbolizira ravno zdravljenje, ko govoriva o zobozdravniku, o ginekologu, o dermatologu, o nekomu, ki je strokovnjak. Zapravo, če bi imela občutek, da je karkoli narobe, pejte pa se dajte pregledati.
Pa jaz mislim, da boste ugotovili, da dejansko ne gre za nič takega resnega. Dejansko, kadarkoli smo v letu 6, je logično, da smo proti koncu leta bolj utrujeni, bolj izčrpani, da nas tudi na fizični ravni kaj boli pa teži. Tako da jaz bi res rekla, iz zelo napornega obdobja greste oba dva z gospodom ven, malo počaka, da se stvari januarja umirijo. Če imate pa kakršenkoli tak občutek, da rabite pa pregled, pa id, ker ste v obdobju, ko se bodo stvari, če bi karkoli bilo dovolj zgodaj pokazale, da ne bi bilo nič narobe. Aha. Ok. Lili, zdaj pa vas ne smem več, ne? Kako? Zdaj pa vas ne smem več prašati. Nisem vas sploh, a veste kaj, vmes vas malo prekinja. Ja, ne smem vas več nič prašati, ne? Ok. Hotla še sem za sina starejšega, ko sem ga postavila pred prase. Vi ste pa imeli letos res naporno leto, Madoniš. No. Deva, čisto, čisto ne hitro še sine. 14. Ja? 14, 12, 81. On je bil letos, veste kaj bom rekla, on je bil letos v osebnem letu 8. On se uči svoje notranje moči in včasih je pač treba, treba biti močen za naše otroke, zato da se postavijo na svoje noge. Tako da glede na njegovo obdobje, pa njegov rojstni datum, ki je 14, je bilo tako čisto redo, da se bo naučil določene stvari dobesedno ceniti. Jo. Tega se uči letos. Tako da, vem, da imate težko leto za sabo, ampak boste videli, že januarja, februarja se bojo stvari umirile. Tako da, jaz sem vesela, da ste poklicala. Želim vam eno čim bolj lepe, lepe, lepe praznike in čim bolj lepo naslednje leto. Pa držim pesti, da se bo vse uredili. Hvala enako. Hvala tudi vam. Adijo, hvala. Svidenje, nekaj, svidenje. Takole, dragi moji, srečno. Takole, dragi moji, to pa je bil pogovor in pol. Če imate podobno vprašanje, nič 9-6-3-6-3 številka studija. Ni pa poglejmo, kaj smo mi za vas še pripravili. Vas mučijo bolečine v hrbtenici? Se pogosto slabo počutite in vam gre vse narobe? Se tudi vam pogosto dogaja, da nimate energije in ne veste, kako naprej? Kozmika ima rešitev za vas. Naravna vibracija kristalov ima neverjetne učinke. Omogočite si boljše življenje, z več energije in manj težav. Pokličite 01-589-6636 in si naročite svoj energijski izdelek še danes. In, dragi moji, ker veste, da vas pri Kozmiki vedno radi podcrtljamo tako ali drugače. Gospa je, ko smo imeli oddajo Kolo sreče, prejela glavno nagrado tiste voditeljice, ki je bila in to sem jaz, zato smo poklepetali tako dolgo. Zdaj pa smo za vas pripravili prav poseben obesek, jaz si ga bom tlele kar sposodila. Lejte, kako lep, čudovit angelček je tukaj z mano. Tale je s tigrovim očesom, na voljo pa imamo take angelčke še za tigra. Tigrovo oko imamo tukaj, s turkizom in pa tudi z aventurinom. Evo, tole je turkizek, kot vidite, tole pa zeleni aventurin. Do konca oddaje so obeski znižani iz 26 evrov na 19,50. Celotno tole ogrlico dobite, se pravi tudi tole ne samo obesek. Če do konca oddaje naročite tole za darilo za sebe ali za nekoga drugega, vam bomo ponudili tudi brezplačno prevezavo v studio. Kot rečeno, cele čudoviti obeski ali pa mogoče bi rekli krviri in to ogrlice, so danes do konca oddaje znižene iz 26 evrov na 19,50. Številka, na katerih lahko naročite, je 01-589-6636. Do konca oddaje imamo dobrih 10 minut, torej izkoristite ta čas, da se tiste, ki mogoče še nimate darila za Božička ali pa si želite sami sebi podariti nekaj lepega za Božič. Imeli smo tudi karneol, vam povem po prvice, pa nam ga je že zmanjkalo. Vidite pa tudi že na zaslonu lahko slikico o zniženi ceni, o tem, kako zgledajo tili obeski od bliže. Imenujejo se angelski ključ, torej angelčki, da vas lahko čuvajo, lahko odpirajo vse tiste skrivnosti znotraj vas, do katerih sami težje dostopate. Torej, imamo jih samo še 13, so mi sporočili iz režije, številka, na kateri jih lahko naročite, je 01-589-6636 in kot rečeno, izbirate lahko med tigrovim očesom, zelenim aventurinom in turkizom. Meni osebno je najbolj všeč tigrovo oko. Torej, angelski ključek vam bo pomagal pri tem, da vas bo zaščitil. Pomagal vam bo pri tem, da boste odkrivali tiste skrivnosti znotraj vas, do katerih do sedaj še niste prišli.
zato pa je angelski ključ. Vse tiste potencijale, vse tiste darove, ki so nam prirojeni, včasih uspemo zelo, zelo mojstrsko spregledati. Torej, angelski ključ vam bo pomagal pri tem, da boste odklenili svoje darove, odklenili tiste stvari, za katere je prav, da pridejo na plano. Kot rečeno, tigrovo oko, zeleni venturin in turkiz, jaz pa vam svetujem, da ko boste obesek naročili, da izbiro prepustite našim svetovalcem. Naši energijski svetovalci se lahko povežejo z vami in sami intuitivno izberejo, kateri obesek je za vas najbolj priporočljiv v tem trenutku, če ga boste izbirali za sebe, seveda. Torej, do konca oddaje imate še nekako 10 minut časa. Kdor se bo odločil naročiti ogrlico angelski ključ do konca oddaje, mu bomo ponudili tudi brezplačno provezavo v studio. Kogar pa zanima, kaj se obeta v naslednjem letu, pa kot rečeno nič 9 nič 6 3 6 3 je številka. Vsem nam se obeta korak naprej. Ko govorimo o ljubezni, ponavljam, vsi, ki ste samski, v naslednjem letu lahko pričakujete nov odnos. Vsi tisti, ki pa ste vezani, pa pričakujete drugačen odnos. Vsi mi stopamo v obdobje osebnostne preobrazbe, zato lahko vsi mi pričakujemo novi jaz. In to se bo odražalo na vseh področjih. Zdaj pa naredimo tale pregled po letu. Ko govorimo o ljubezni, smo rekli mesec maj, bo tisti, v katerem se bo naš srček odpiral. Ko govorimo o lastni vrednosti, ko govorimo o našem zapisu o denarju, smo rekli, govorimo o mesecu juliju. Ko govorimo o počutju, o fizični ravni, o tem, kako naša dobišlija, kako naše občutki vplivajo na naše fizično telo, bomo pozorni na mesec marec. Drage dame, tiste, ki želite delati na sebi in se polepšati tako ali drugače, boste najboljše rezultate dosegali v mesecu februarju in, dragi gospodje, tisti, ki bi želeli delati na svoji moči, pričnite s tem v mesecu marcu, daleč najboljše rezultate pa boste imeli v mesecu decembru. Ko govorimo o mesecu odločnosti, ko govorimo o mesecu, kako je prav, da storimo stvari tako, kot mi čutimo, in ko govorimo o energiji žetve, se pravi, ko smo v svoji moči, ko preprosto smo, ko preprosto vemo, kdo smo in to živimo, govorimo o mesecu avgustu. Bomo nadaljevali. Dobar dan, želim. Ja, živjo. Ja. Ja, mene zanima služba. Ok. Mene pa zanima vaš rojstni datum. 2. septembra. Ok. A službo imamo ali službo iščemo? Kakorkoli... Iščemo. Kakorkoli... Ogromno, ogromno... Vi greste tudi v osebno leto 1. Se pravi, torpedo je pred vami. Dejansko vsi tisti, ki greste v osebno leto 1 v naslednjem letu, glede na to, da je tudi samo leto 1, ogromni, močni, močni premiki naprej. Če bi službo že imela, bi to pomenilo zelo, zelo... Močno napredovanje, očitno ta beseda močno je danes mano. Torej, če bi že imela službo, bi to pomenilo, da boste verjetno napredovala kar nekaj stopnic ali zamenjala službo. Ker je nimate, to pomeni, da absolutno v naslednjem letu novi pričetki. Razmislite, sploh glede na to, da ste rojena 81. leta v 7. mesecu, razmislite o tem, da bi šla na samostojno pot, kot samostojni podjetnik. Kaj je tisto, kar lahko vi individualno ali ponudite določenemu delodajalcu, iz tega stališča, se pravi, te stvari znam, v teh in teh stvari sem zelo dobra. Zdaj, tukaj bom tako rekla, 7. meseca starojene, ne? Perfekcionizem je super, dokler je motivacija za učenje. Zavedajte se, da imate ogromno nekih sposobnosti, ki se vam zdijo, sej to ni nič tazga. Ampak po vsej verjetnosti ste veliko boljše od svoje okolice v določenih stvarih. Marsikateri delodajalec bi bil verjetno točno teh sposobnosti vesel. Se pravi, ko govoriva o življenjepisu, ko govoriva o tem, kako pišete vloge za službo, dopisati vse te stvari, ki se mogoče vam na prvo žogo ne zdijo pomembne ali pa ne zdijo sploh omembe vredne. Predvsem pa, kot sva rekla, ker greste v leto 1, ker imate tudi zelo močen rojstni datum, razmisliti, kaj bi lahko vi kot vi sama počela. Ali je to zdaj nekaj, v čemer ste dobra, pa želite, ne vem, na pamet, govorim, odpreti SP in se s tem ukvarjati, ali pa vi kot vi sebe absolutno prezentirati kot doprinos podjetju. Se pravi, tudi če boste poslala, ne vem, prošno, na pamet, govorim, Mercatorju, sebe prezentirati kot nekoga, ki je doprinos Mercatorju. In ne obratno, ne izhajati iz tega, jaz rabim službo,
ne izhajati iz občutka pomankanja, nimam službe, kako bom grozen, položen, se gor dol. Vse je težka situacija, nič ne rečem. Ampak izhajati iz tega, da ogromno stvari znate, da ste zelo sposobna, da se tudi zelo hitro naučite, tudi tega se zavedati, marsikdo potrebuje občutno več časa, da se nauči stvari. Se pravi, tudi to je nekaj, kar je absolutno za vključiti v vašo plošno. Če mogoče česa ne znam, se bom tega naučila v doglednem času. Tako da delati predvsem na tej lastnemu zavedanju svojih sposobnosti, to je izkušnja v tem trenutku. Absolutno pa v naslednjem letu ogromno novega, novih ljudi, tudi novih zanimanj. Tako da jaz bi rekla, da sploh po mesecu marcu bo ogromno tudi, bom rekla, drugih področij, za katera boste ugotovila, da so vam zanimiva, da so vam v katerih lahko kombinirate to, kar ste do zdaj počela in to, kar znate na popolnoma drugač vam, mogoče danes še malo nenavaden način. Tako da nimate kaj zelo velik se zasekirati za drugo leto. Leto ste pa bila v letu 9, ki simbolizira zaključevanje, sploh prva polovica leta je običajno zelo naporna, tudi bolj čustvena. Tudi samo leto letošnjo, kot se števe, ki je 9, se pravi, se je ta energija še toliko bolj okrepila. In samo občutek je lahko bil, da se nikakor nikamor ne premaknete. Ne naprej, ne nazaj. Ampak bolj kot ne je bil občutek, tukaj sem, zazidena. Ta občutek bo popustil, ker greste v leto 1. Tako da je kakršen koli strah, da se stvari ne bodo premakali, ne je odveč. Okay. Hvala lepa za vaš klic, bom rekla pa en lep dan še naprej. Hvala. Tudi vam držim pesti, da bo služba čim prej. Super. Hvala, srečno, enako, nasvidenje. Takole, dragi moji, ravno kar so mi sporočili, da imamo samo še 9 grlic angelski ključ, super, me veseli, da se vam všeč, ponovimo na voljo, imate tigrovo oko, turkiz in zeleni aventurin. In vsi tisti, ki razmišljate, da bi tole ogrlico naročili, jaz vam predlagam, da izbiro prepustite našim svetovalcem, da se z vami energijsko povežejo in izberajo, kateri izmed teh čudovitih angelskih ključev je tisti, ki je namenjen vam. Številka, na katerih lahko naročite, kot rečeno, je 0158 96 66 36. Cena pa je danes za vas do konca oddaje, to je le še nekaj minut močno znižana iz 26 evrov na 19,50. Torej, telefone v roke, če potrebujete v zadnjem hipu še darilo za božička ali pa če morda bi želeli na današnji dan pocrtljati kar sami sebe. Torej, 0158 96 66 36 je številka, na kateri lahko tele angelčke naročite. Če boste zelo, zelo pohiteli, vam bomo ponudili še brezplačno prevezavo v studio pred koncem oddaje, kar je sicer zelo, zelo malo, ampak verjamem pa, da vsi tisti, ki vestili angelski ključi kličejo, boste uspeli naročiti ogrlico še dovolj zgodaj in naročiti tisto, ki je ravno zdaj v tem trenutku vi potrebujete ali oseba, za kogar je darila. Torej, drage moje, letošnje leto se zaključuje, kar nekaj novega in razburljivega nas čaka v naslednjem letu, torej logično je, da bom ob koncu daje rekla, spočite si od čustvenega leta, od napornega leta, od leta, ko smo predvsem se vsi odzivali bolj čustveno kot sicer. Zaprimo vrata preteklosti, zaprimo vrata tistim potem, ki ne vodijo tja, ki res za nas dobro. Kajte, če bomo preveč preteklosti, preveč prtljage nosili seboj v naslednje leto, se bomo težko hitro premikali naprej. Gremo pa v leto napredka za vse nas, sprememb za vse nas. Odkrivali bomo marsikaj v sebi in tudi učili se bomo marsikaj o sebi. Ko govorimo o najbolj ugodnem obdobju za učenje, bo to mesec junij. Ko pa govorimo na splošno o tem, kaj nam prinaša drugo leto, pa težko, težko sploh definiramo, razen da rečemo novo. Razen da rečemo, sistemi bodi pokali fušivih. Ja, res je, da mogoče še nimamo vseh odgovorov, ampak dejansko absolutno vemo, kaj ne deluje. In tudi to je dragoceno. Torej, dragi moji, do konca letošnjega leta se posvetite čim bolj sebi, svojemu srčku in lastnemu zdravljenju na način, kot ga vi potrebujete. Število 9, to je letošnje leto, simbolizira zdravljenje na vseh nivojih. Se pravi tako fizično telo, kot naš duh, kot naše čustveno telo, naš srček. In razlikujemo med osebnostjo in dušo. Osebnost se uči vsega tega, kar duša potrebuje. Naša duša pa po svoje itak že vse ve. In itak vse, kar se nam dogaja, je tako ali drugače prav. In itak slej kot prej bo vse v redu. Zato, ker ste tudi vi v redu. Tega nas uči letošnje leto,
opominjena, da je sočutje, razumevanje tisto, ki je najbolj pomembno. Torej, dragi moji, bodite predvsem sočutni do sebe, ne zahtevajte od sebe preveč. Hvala lepa za vaše klice. Tisti, ki na žalost niste mogoče uspeli priti do daje, pa imate kakšno vprašanje še vedno na dlani, naj vas spomnim. Zadnje minute lahko izkoristite, do konca oddaje vam bodo naši samosvetovalci prva dva odgovora podarili. Ključna beseda je denar 2017. Imate še minutko časa, da jo izkoristite in dobite prva dva odgovora brezplačno. Dragi moji, do konca leta imamo pa tudi še nekaj dni, da jih izkoristimo za to, da se potolažimo na vseh tistih področjih, ki nas mogoče še vedno bolijo, da delamo na lastnem zdravljenju, spuščanju preteklosti in vseh tistih pričakovanj, ki za nas absolutno niso dobra. Torej, pred nami je leto, ki prinaša ogromno novega, nepojmljivo lepega tudi. Torej, zaupajmo, da prihajajo lepši časi, čeprav mogoče tudi na prvo žogo bolj naporni. En čudovit dan vam želim še naprej. Hvala lepa za vašo družbo in imejte se radi. Čau, čau!